Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Hongkong je desetletja veljal za eno redkih demokratičnih mest v sferi kitajske države. Ko se je tam iztekla britanska pogodba, pa je kitajska komunistična partija naredila vse, da je začela v tem mestu uvajati totalitarne prijeme. Tako so najprej zatrli miroljubne proteste dežnikov, ki so se odvijali leta 2019, v letu 2020 pa jih je prekinila epidemija COVID-19, ki jo je kitajska partija izkoristila za pogrom nad vsemi demokratičnimi deležniki. Pred nekaj dnevi je bila ukinjena še zadnja demokratična stranka v Hongkongu, njeni funkcionarji pa razrešeni ali aretirani. Nekaj dni pred novim letom je nekdaj druga največja hongkongška državljanska stranka zaradi pomankanja vodstva zapustila sedež in zaprla vrata. V spomin na njo je politik Alan Leong obdržal 6 sponk z datumom ustanovitve le-te. Vse bližje, kot smo zadnjemu srečanju, vse lažje se počutim. Od zadnjega srečanja sem občutil vse večji občutek olajšanja, saj lahko končno odložim to breme. Državljanska stranka je bila ustanovljena leta 2006, prijel se je vzdevek stranka odvetnikov. Sestavljali so jo odvetniki, akademiki in drugi strokovnjaki, ki so želeli spodbujati demokratizacijo v Hongkongu. Občasno obiščem naše nekdanje člane, ki so v zaporu. Vsakič, ko jih zapustim, si želim, da bi bili čim prej izpuščeni na prostost. Odkar je Kitajska uvedla obsežen zakon o nacionalni varnosti, ki je po množičnih prodemokratičnih protestih, ki so se odvijali leta 2019, zatrl javno nasprotovanje oblasti, so bili v državljanski stranki zaprti 3 člani. Njeni izvoljeni politiki so bili odstavljeni, nekdani poslanec pa je bil uvrščen na seznam najbolj iskanih ubežnikov. Če bo usoda želela, da bodo strokovnjaki in njim podobni spet lahko služili v dobrobit Hongkonga, kot je s tem leta 2006 pričela naša stranka, potem se bo rodila nova stranka. Do konca leta 2021 so bili v mestnih, okrožnih in zakonodajnih svetih odstavljeni vsi člani stranke. V to je vodila pekingška domoljubna doktrina, ki zapoveduje, da morajo biti vsi, ki veljajo za politično nezveste, izločeni iz hongkonških javnih služb. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je kot drugostopenski organ ugodilo pritožbi kmeta Rudija Možgana, ki mu je novomeška veterinarska inšpektorica Danuša Štiglic 14. novembra odzela 24 glav govedi. Ugotovili so, da je bila odločba o odzemu goveda nezakonita, zato so odločbo odpravili. Ministrstvo je v celoti pritrdilo pritožbi in ugotovilo, da je Štigličeva v postopku zagrešila hude kršitve zakona o upravnem postopku. Odločbo o odzemu živali so odpravili in jo enoti Novo mesto vrnili v ponovno odločanje z drugim inšpektorjem. Danušo Štiglic so namreč že predtem izločili iz postopka. Inšpektorat za javno upravo pa zoper Štigličevo predlaga uvedbo disciplinskega postopka. Kršitve na kmetiji Možgan niso edine, ki jih je pri svojem delu doslej storila inšpektorica Štigličeva. Podobno je ravnala v številnih drugih primerih odzetih živali, pa ji doslej nihče ni stopil na prste. Ob tem spomnimo, da je bila Danuša Štiglic poleti celo izbranka Roberta Goloba za vodenje uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, pa so se temu veterinarji odločno uprli. Golobu je to ime domnevno predlagala njegova spremljevalka Tina Gaber. Uradni postopki so torej pokazali, da gre pri tem postopku za enostavno revolucionarno krajo živali, pri kateri so sodelovali tako imenovani ljubitelji živali v sodelovanju z Društvom za zaščito konj in drugimi aktivisti. Gre za rop pri belem dnevu, mimo zakonov in predpisov. Če smo pravna država, bi takšna inšpektorica v trenutku izgubila službo s trajno prepovedjo dela v nadzornih organih države. Prav tako bi morali biti kaznovani aktivisti, ki so sodelovali pri protipravnem odzemu goveda, njihova društva pa bi morala biti ukinjena in statusi odzeti. Od prisege vlade Joea Bidna se v Združenih državah Amerike spopadajo z vse hujšimi valovi ilegalnih migrantov. V 3 letih nove demokratske oblasti je v ZDA tako vstopilo več milijonov ilegalnih nedokumentiranih migrantov iz Južne Amerike. Stanje je postalo tako resno, da se je v Mehiko odpravil celo ameriški državni sekretar Blinken, ki se želi z mehiškimi oblastmi dogovoriti o poostrenem varovanju ameriške južne meje. V ZDA sedaj vstopa že več kot 10 tisoč oseb.
oseb dnevno, česar organi pregona in nadzora ne obvladujejo več. V Mehiko je skupaj z drugimi visokimi predstavniki ameriške vlade prispel ameriški državni sekretar Anthony Blinken, ki se je tam udeležil pogovorov glede migracij in novih ukrepov, s katerimi bi državi omejili število nelegalnih prečkanj meje. Mehiški predsednik Andres Manuel López Obrador je pred srečanjem izpostavil, da je pomoč Združenih držav Amerike pri tem ključnega pomena. Ameriški kongres pa je pozval, naj odobri več sredstev za pomoč revnim delom Latinske Amerike in Karibov. Namesto, da tam postavljajo pregrade, v rekah gradijo ograje iz bodeče žice in razmišljajo o tem, kako bi zgradili nove zidove. Število ljudi, ki želijo brez dovoljenja vstopiti v Združene države Amerike, se je ta mesec sicer povzpelo na približno 10 000 na dan, kar je skoraj dvakrat več kot pred pandemijo novega koronavirusa. Večinoma gre za prebivalce držav Srednje Amerike, ki se soočajo z revščino in nasiljem. Na pot gremo, ker so Združene države Amerike uvedle sankcije proti Venezueli in ker je vlada tiranska. Povejte mi, kako naj se izognemo migracijam? V to smo prisiljeni. Prisiljeni smo iti v izgnanstvo. Medtem ko mehiške oblasti sporočajo, da bodo zaostrile svoje ukrepe proti skupinam migrantov, ki potujejo proti ZDA, je ameriška mejna policija pod tako velikimi pritiski, da so bili nekateri mejni prehodi med državama nedavno začasno zaprti. Ponekod pa so bile prekinjene celo železniške povezave. Vedno več migrantov mejo namreč skuša prečkati tudi s pomočjo tovornih vlakov. Vem, da karkoli bosta storili vladi Združenih držav in Mehike, to za nas ne bo dobro, vendar vseeno gremo v ZDA z upanjem, da bo Bog tam za nas pripravil nekaj drugega. Bog je tisti, ki odpira poti in ki odpira in zapira vrata. Podatki kažejo, da je policija od oktobra 2022 do septembra 2023 na kopnem prestregla več kot 2,4 milijona migrantov, ki so želeli vstopiti v Združene države Amerike. Sveženj, ki ga je ameriški predsednik Joe Biden nedavno predlagal kongresu, pa bi ZDA omogočil, da na mejo namesti dodatnih 1300 mejnih policistov. Predsednik Biden je zaradi velikega pritoka migrantov sicer že dlje časa tarča kritik, saj mnogi menijo, da se na težavo ne odziva dovolj odločno. V Ljubljani se je danes začelo evropsko srečanje mladih, katoliški dogodek, na katerem se vsako leto v enem od evropskih mest zbere več tisoč mladih. Srečanja se bo letos udeležilo 5000 mladih iz 48 držav, potekalo pa bo do 1. januarja. Dogodek v sodelovanju s krščanskimi cerkvami in s podporo mesta Ljubljane pripravlja skupnost tezejskih bratov iz Francije. Tema letošnjega srečanja je Skupaj na poti. Predstavnik tezejske skupnosti brat Andras je na novinarski konferenci sredi decembra dejal, da je sporočilo skupnosti za prihajajoče leto sprava v vsakdanjem življenju. Mladi danes prihajajo v Ljubljano, kjer so se najprej registrirali v prostorih Zavoda svetega Stanislava v Šentvidu in se nato odpravili do župnije, ki jih bo gostila. Kasneje se bodo zbrali v dvorani Stožice, kjer bo ob 18. uri prva skupna večerna molitev. Na večernem dogajanju v dvorani Stožice so vsak večer poleg udeležencev in gostiteljev dobrodošli tudi vsi drugi ljudje. Letos bodo mlade sprejeli na 48 župnijah v Ljubljani in okolici, organizatorji pa so uspeli pridobiti več kot 2000 dobrih ljudi, ki bodo nastanili udeležence. Naslednje dni bodo program začenjali ob 8.30 z jutranjimi molitvami na domačih župnijah, ki jim bo sledil pogovor po jezikovno raznolikih skupinah. Jutri ob 13. uri bodo potekale opoldanske molitve v središču Ljubljane, popoldne pa delavnice. Čebele so naše bogatstvo, brez teh opraševalcev bi bil naš svet precej drugačen. V Kolumbiji pa so našli inovativen način, da se borijo proti ilegalni sečnji in hkrati pomagajo čebelam. Iz lesa, ki ga oblasti zasežejo tistim, ki sekajo na črno, tako nastajajo novi, cenovno ugodni čebelnjaki. Od začetka projekta so tako iz več kot 200 kubičnih metrov zaseženega lesa izdelali že prek 1000 novih čebelnjakov. Zaseženi les je nekoč šel v predelavo in večinoma trohnel po skladiščih, sedaj pa služi bolj plemenitemu namenu.
Podatki kažejo, da mnogi kolumbici les pridobivajo brez potrebnih dovoljenj. Nelegalna sečnja predstavlja veliko težavo, tudi na severovzhodu države, kjer pa zasežen material tamkajšnji okoljevarstveniki in čebelari zdaj uporabljajo za izdelavo novih in cenovno ugodnih čebelnjakov, ter tako skrbijo za zaščito čebel. Vsako leto izvedemo 10 operacij, kar nam omogoči, da v departmaju Santander zasežemo okoli 1000 kubičnih metrov lesa. Glede na naše predloge bo ta les koristil več kot 100 družinam, ki bodo prejele čebelnjake. Tako se bo ta les vrnil domov v obliki čebelnjakov, ki bodo pripomogli k ponovnemu opraševanju naših gozdov. V okviru projekta z naslovom Les se vrača domov so v delavnicah doslej predelali že okoli 200 kubičnih metrov lesa, iz katerega so izdelali približno 1000 novih čebelnjakov. V prihodnji fazi pa nameravajo omenjeno število povečati za kar 10-krat. Naša naloga je, da les spremenimo v čebelnjake in da usposabljamo ljudi, ki jih bodo prejeli. Ko se z ljudmi pogovarjaš, vsi mislijo, da gre le za škatlo. Toda čebelnjak ni le škatla. V svoji notranjosti mora imeti posebno strukturo. Zasežen les so kolumbijske oblasti nekoč spremenile v žagovino, ki so jo nato podarile lokalnim občinam za različne projekte, v mnogih skladiščih pa so deske tudi več let trohnele in propadale. Ideja, da bi iz omenjenega materiala lahko izdelali nekaj uporabnega, se je kolumbijskim čebelarjem porodila leta 2021. Prednosti projekta Les se vrača domov se mi zdijo odlične. Tega bi se morali lotiti že pred leti, ko les še ni bil poškodovan. Čebelarjev je veliko. Vsi nismo povezani, tudi ljudje so ustanovili delavnico, kjer sestavljajo lesene škatle in jih prodajajo po nizki ceni. Kot izpostavljajo biologi, gre za pomemben projekt, saj čebele, ki so ključnega pomena za opraševanje rastlin, v Kolumbiji še vedno ogrožajo pesticidi. Po uradnih podatkih v državi vsako leto pogine okoli 3000 čebelnjakov. Buren odziv na zavajanje Golobove vlade glede nizkih cen živil, trdili so, da kilogram mesa stane manj kot en evro, je terjal reakcijo Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki je pripravilo pojasnilo v zvezi z določenimi zavajajočimi informacijami o košarici živil, a so s pojasnilom potonili le še globje v laži. Poudariti želimo, da Ministrstvo za kmetijstvo in prehrano nikoli ni zatrjevalo, da je košarica najcenejših živil v kakršnem koli smislu vplivala na umiritev rasti inflacije pri hrani. Tako so zapisali na ministrstvo. Drugače pa pravijo v Gibanju Svoboda na svoji spletni strani, kjer piše takole. Osnovna košarica živil je delovala. Od uvedbe beleženja cen do danes so cene 15 izbranih živil pri nosilcu lovorike nižje za kar 24%. Prav tako je pred kratkim državna sekretarka na ministrstvu za kmetijstvo Eva Knez dejala, da bodo cene spremljali tudi v prihodnjem letu, saj je projekt dosegel namen. Cene so se precej znižale. No, njihovo laž je zaznal celo tudi omrežje X, saj je uporabnike obvestilo, da je objava zavajajoča in da izdelkov po teh cenah ni možno kupiti nikjer. Na kratko, vladna košarica je popolna neumnost, hrana se ni prav nič pocenila, obratno vse je dvakrat do trikrat dražje. Kilogram mesa vsekakor ne stane manj kot evro, razen če imamo kakšne trgovine za prvo in drugo razredne kot nekoč. Gre za oblastni blef, za zapravljanje našega denarja, za projekt, ki ne daje nikakršnih rezultatov. A vladajoči ugotavljajo, da je košarica velik uspeh, zato bodo nadaljevali. Nekako tako kot pri čakalnih vrstah v zdravstvu, kjer so ugotovili, da so se po njihovih ukrepih čakalne vrste podaljšale in da je to znak, da ukrep skrajševanja čakalnih vrst deluje. Botale bi bil premil izraz za ljudi, ki nam trenutno vodijo državo. Poglejmo še vreme. Danes in jutri bo na vzhodu in severu delno jasno, drugod pretežno oblačno. Jutri bo delno oblačno, na Primorskem bo deževalo.
Danes bo na vzhodu in severu precej jasno, predvsem zjutraj bo po nižinah nekaj megle. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno, v hribovitih krajih zahodne Slovenije bo občasno rosilo ali rahlo deževalo. Pihal bo jugozahodni veter, najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 14 stopinj. Jutri bo v zahodni, južni in osrednji Sloveniji pretežno oblačno, na severu in vzhodu pa delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Predvsem na primorskem in notranjskem bo občasno rahlo deževalo. Še bo pihal jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 8 v severni Sloveniji do minus 2, najvišje dnevne od 9 do 14 v severnih krajih okoli 6 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Glejte nas še naprej. Nasvidenje.